Pere, osvoboditi se moramo vladavine strahu. Včeraj smo zasedli našo banko, Novo Ljubljansko banko. V njej smo odprli javni prostor, da so povedali, mladi, brezperspektivni, prekerni, ki nimajo nobene prihodnosti, na kak način jim kradejo sanje, na kak način jim kradejo ustvarjalnost. In povedali smo tudi, na kak način si bomo vzeli, kar nam pripada, na kak način bomo preprečili, da nas še naprej razlaščajo. Od zdaj naprej nobena institucija ni sveta, mi bomo posod. V bankah, na borzah, v parlamentu, kjerkoli in pa vse bomo rekli to, kar so rekli v Tuniziji. Degaž! Kar so rekli v Argentini, que se vayan todos! Kar pravimo tukaj, izginite!